Če ste imeli do sedaj kar lepo zalogo časa za razmislek, pa bo tokrat drugače. Nadaljujemo namreč s hitrimi celicami, kjer se morata ekipi za odgovor prijaviti. Če boste odgovorili pravilno, pa seveda dobita vsaka po dve točki za odgovor. Tako začnimo s prvim sklopom, kjer iščemo kolobarnike. Prva hitra celica. Vijoličasti. Deževnik je res kolobarnik, bravo. Dve točki za vijoličaste. Kaj pa je naš naslednji kolobarnik? Rumeni. Žal ne. Vijoličasti. Morska striga. Morska striga je pravilen odgovor in to vam prinese tri točke, ker rumeni niso odgovorili, pa so se prijavili. Še zadnji kolobarnik. Rumeni. Pijavka. Pijavka, tokrat pa je odgovor pravilen. Dve točki tudi za Kamničane. Prva trojka je za nami, zdaj pa nas čakajo geološki procesi, naprimer preperevanje ali sedimentacija. Začnimo s prvim geološkim procesom. Erozija. Rumeni, kako? Erozija. Erozija je pravilen odgovor, bravo. Odlično vam gre tole še naslednji geološki proces. Podobno ime, ampak drug pomen abrazija. Tokrat smo iskali to. To pa je mehanično zajedanje v skalnato podlogo. Nič ne de, še en geološki proces nas čaka. Vijoličasti. Kamnitev. Kako? Kamnitev. Kamnitev ni pravi izraz. Rumeni. Ne vem, okameni. Okamenitev smo iskali, blizu ste bili, toda en samoglasnik na začetku vam je zmanjkal. Gremo mi na zadnji sklop, tokrat pa iščemo pregovore o sreči. Vijoličasti. Kaj? Vijoličasti so se... Sreča je opoteča. Sreča je opoteča, je pravilen odgovor. Ja, prej so se prijavili, zato imajo možnost prvega odgovora. Gremo na naslednjo srečno trditev, srečni pregovor. Tokrat rumeni. Vsak je svoje sreče kovač. Ja, je pravilen odgovor. Seveda, tudi v našem kvizu vsak je svoje sreče kovač. In še zadnji pregovor o sreči. Vijoličasti. Sreča je slepa. Sreča je slepa. Bravo, dve točki za osnovno šolo Antona Ingoliča, Spodnja Polskava.